Večnamenske poti po Brestanici, namenjene rekreaciji in tudi trajnostni mobilnosti, živijo že vrsto let. Krajanke in krajani Brestanice imamo že od leta 2018 večnamensko pot in jo veliko uporabljamo. Predvsem med vikendi in seveda, če dalje več je mlajši na teh poteh, kar je prav. V sklopu tedna mobilnosti so na mestni občini Krško uradno predali namenu obnovljeno postajališče za oskrbo avtodomov v skupni vrednosti približno 24 tisoč evrov in pa novo postajo za izposojo koles, ki je skupaj s še dvema stala dobrih 105 tisočakov. Sledimo dvema ciljema in sicer spodbujanje turizma. Lokacija pri Brestanici se je za avtodomarje prav lepo prijela in je dost precej obiskana, verjetno zato kriv tudi bazen, če bi tako rekel. Medtem ko je mreža kolesarskih postajališč oziroma izposojališč koles, pa širimo počasi iz centra Krškega proti periferiji, no in sedaj je zgrajeno takšno tudi v Brestanici. Trenutno je na območju mestne občine Krško v uporabi 55 koles na 11 postajah. Zanimanje je, kolesa krožijo, res pa je, da morda ni ravno tista populacija, ki bi si jo želeli. Bolj gre za, bi rekel, mladino, skratka različni profili, ljudi si to sposojajo, ampak bistvo pa je, da kolesarska mreža živi in se izposoje vršijo. V sklopu tedna mobilnosti v mestni občini Krško načrtujejo številne prireditve in aktivnosti.